Občina Slovenska Bistrica je minuli četrtek v Bistriškem gradu skupaj z Javnim zavodom za šport Slovenska Bistrica in Športno zvezo Slovenska Bistrica pripravila sprejem za slovenjebistriške športnice in športnike, ki so v prvi polovici tega leta na domačem in mednarodnem prizorišču dosegli izjemne uspehe. Sprejema, ki ga je gostil dr. Ivan Žagar, župan občine Slovenska Bistrica, so se udeležili športniki in športnice iz 10 klubov. Zdaj naprej bi jaz seveda izrekel res iskreno čestitko vsem športnikom, pravzaprav vsem športnikom, ki ste uspešno zastopali barve vaših klubov, barve Slovenske Bistrice v tem letošnjem prvem poletju. Gre vam res vso priznanje. No, ko pa se seveda pogovarjamo o športu v Slovenski Bistrici, pa je nekako večdimenzionalno. Na eni strani imamo zdaj seveda tisto osnovno, ker gre za treninge, gre za tekmovanja, gre za rezultate in vse to, kar iz samega športa sledi in seveda gre res za vso priznanje vsem športnikom. To je povezano tudi s tem, veliko rad podarim, da sem zelo vesel, da je veliko mladih športov in tudi zato sem vesel, da imamo mi pri nas. Ko se pogovarjamo pravzaprav o športu na nek način sladke težave, ker imamo zelo širok diapazon športa in to je zelo lepo, da se mladi v to vključujejo. Po drugi strani pa seveda zato potrebno zagotoviti tudi pogoje, ampak vseeno mislim, da temu tudi kar poskušamo slediti, da ni pa seveda dovolj, to tudi verjamem. Vrhunska slovenjebistriška športnika Ivan Trajkovič in Tonček Štern sta ob tej priložnosti podelila tudi priznanja uspešnim mladim športnikom. Obetavne rezultate je v zadnjem obdobju doseglo 44 mladih upov. Moj najdaljši skok je bil na 70-metrski skakalnici v Velenju, bil je 57 metrov. Začel sem, ker je moj starejši brat je začel in s tem je tudi moja starejša sestra. In jaz sem bil pač tudi zadnji, ki sem začel in sem zdaj že pač 5 let od tega. Zakaj pa si se odločila prav za trening? Enkrat so imeli prireditev v šoli in so me tako ful presenetili in potem sem probala in sem vedela, da je to zame. Za atletiko sem se odločila zato, ker rada tečem in tudi zelo hitro tečem. V disciplinah pa tek, metanje krogle in hitra hoja. Tvoji dosežki torej so bili kar dobri za začetek, zato tudi tole priznanje, kaj ti pomeni? Je malo več kot navadno priznanje s tekme. S hrano ga bom, to je ker pač nekaj posebnega z mojega življenja in pač je nekaj več. Športno pot od obetavnih do vrhunskih športnikov sta uspešno prehodila tudi tekvandoist Ivan Trajkovič in odbojkar Tonček Štern. Kako se spominjaš ti tiste trde in trnove poti, ki si jo začenjal od začetka pa do sedaj? Ja, na začetku ni bila nič trnova pot, je bila dost igra, dost učenja. Lahko sem zelo srečen, sem imel zelo kvalitetne trenerje v mladih letih, ki so me pravilno usmerjali in ni bilo tega prezgodnega, nekega forsiranja, ampak je dejansko skozi igro, skozi druženje smo skupaj odraščali v klubu in enostavno kar naenkrat, ko so prišli prvi uspehi, se je začelo malo več trenirati. Ta prehod v bom rekel, nek profesionalni šport je pri meni potekal zelo gladko, zelo naravno, tako da res imam same pozitivne občutke in spomine na začetek svoje športne poti. Meni se je dokaj hitro zgodili ti veliki uspehi in zaradi tega sem imel kasneje v karieri malo težav s pritiskom, z motivacijo, ampak vesel sem, da sem kmalu potem spet našel pravo pot in da sem se vrnil potem spet z odličnimi rezultati na največjih tekmovanjih in tudi znova nastopil na olimpijskih igrah. Rezultatov je veliko, vendar lahko nekaj izpostaviš? Pa zagotovo moji najboljši rezultati so 2x tretji na svetovnem prvenstvu, 1x drugi in 2x tretji na evropskem prvenstvu in pa seveda 5. mesto na olimpijskih igrah. Kako si dejansko lahko ti podoživljal to tvojo športno pot? Pa sigurno ni bilo lahko, sigurno veliko odlašanja, neke stvari moraš dati na stran, ki bi mogoče rad delal v življenju, ampak
Po drugi strani pa bi lahko rekel glih, da je lahko, kaj ti delaš neko stvar, v katero imaš rad, katera ni problem iti na trening, ni problem iti na tekmo, vsak dan z veseljem opravljaš to, kar delaš in tako da sta dve plati tega. Kakšen je tale prehod iz domačega okolja, torej v tujino? Pa sigurno, ja, začel sem v Slovenski Bistrici z odbojko, nadaljeval v Kamniku, 3 leta odigral v Kamniku. Po tistem pa prišel čas, da smo se odločili med tujino, iti še korak naprej ali ostati, nadaljevati šolo in vsem skupaj. In odločili smo se za tujino, odšel sem v Verono, odigral sem 5 let v Italiji, bil sem 1 leto Poljska, 1 leto Turčija, sedaj Grčija, zadnjo leto in sigurno že prvo leto odhod iz Kamnika v tujino sploh se ne da opisati, je res ena zelo, zelo velika razlika. Že v pristopu, v treningih, v organizaciji, v klubu, v samem po sebi in tudi sigurno po kvaliteti treningov in tekem. Tudi reprezentanci sem začel leta 2014, torej 9 let že, odkar smo tam vsa poletja. Sigurno jih nismo dali zastonj, od začetka mogoče ni bilo tako rožnato, kot zdaj izgleda, ampak vsi mislim, da sedaj prav odbojkarska reprezentanca lahko pokaže, da se z pravim trudom, voljo, željo sigurno da uspeti, kajti vemo, kje je bila slovenska odbojka v zadnjih 20 letih, če pogledamo, niso bili na nobenem velikem tekmovanju, nič niso zmagali v zadnjih 10, v zadnjih 8 letih pa 3 srebrne medalje iz Evropskega prvenstva, Final Four svetovne lige. Prišli smo med 4 na svetovnem prvenstvu, tako da res je ogromno truda vloženega v to, ampak na koncu, ko pogledaš za nazaj, imaš te medalje okoli vrata, mislim, da mi ni žal niti enega trenutka, ene sekunde oddelane v reprezentanci in sem ponosen, da lahko še sedaj zastopam za to zastavo.